Na prelomu iz 19. v 20. stoletje še ni bilo televizije, a besede so zaradi telefona že potovale hitreje od ljudi. Po cestah so se že vozili redki avtomobili. Evropske države so imele zunaj celine ozemlje, ki so ga zasedle, torej kolonije. Tekmovale so, katera jih bo imela več. Nove močne države pa so zahtevale drugačno ozemelsko delitev sveta. Srbija je želela osamosvojitev južnih Slovanov, Balkan so zato poimenovali Sod Smodnika. Prva svetovna vojna tako ni bila presenečenje, povod zanjo pa je bil atentat, torej napad na politika. Leta 1914 je srbski študent Gavrilo Princip 28. junija v Sarajevu ustrelil avstro-ugrskega prestolonaslednika in njegovo ženo, ki sta bila tam na obisku. Mesec dni po atentatu je Avstro-Ugrska napovedala vojno Srbiji, nato pa se je vojna postopoma razširila na vso Evropo in svet. Vojskovalo se je bilo več kot 30 držav. V spopadih so sprva uporabili cepeline, nato pa prvič letala, bojne strupe in tanke. V prvi svetovni vojni je umrlo več kot 10 milijonov ljudi. Poleg vojakov so trpeli tudi nedolžni ljudje, saj so bile vse dejavnosti podrejene vojni. Veliko ljudi je bilo tudi lačnih. 4 leta od začetka vojne so bile države in ljudje že izčrpani. Zaradi pomankanja so izbruhnili upori v vojski in državah. Države so se postopoma umikale iz vojne, zadnja pa je premirje sprejela Nemčija. Uradno je mir nastopil 11. novembra ob 11. uri leta 1918. Po 1568 krvavih dneh je bilo velike vojne konec.